Trompos Android je blagajniški sistem prilagojen uporabi na tabličnih računalnikih in mobilnih telefonih, ki delujejo na operacijskem sistemu Android. Uporaba aplikacije je enostavna in primerna za podjetja najrazličnejših dejavnosti. Aplikacijo si prenesemo iz spletne trgovine Google Play ali jo pridobimo od proizvajalca programske opreme Trompos oziroma uradnega zastopnika. Trompos Android se samodejno namesti. Po prvem zagonu pa nas bo pozdravil pomočnik za namestitev, ki nas bo vodil po korakih za pripravo davčne blagajne. Izberemo državo, v kateri se naše podjetje nahaja. V našem primeru je to Slovenija. Aplikacija nas vpraša za dovoljenje dostopa do naših datotek v napravi. Kliknemo Dovoli. Pomočnik za namestitev nas opozori na vse, kar je potrebno, da lahko blagajno uspešno pripravimo na delo. Ko imamo vse potrebno, kliknemo Nadaljuj. Podatki za prijavo so podatki o uporabniku aplikacije, ki so hkrati vidni tudi na računu. Pred pričetkom uporabe aplikacije je potrebno izpolniti podatke za prijavo. Ko končamo z vpisovanjem podatkov, potegnemo po ekranu v levo, da nadaljujemo na drug korak oziroma kliknemo gumb naprej. Nato izpolnimo še podatke o podjetju. Za prikaz pravilnih podatkov na računu je potrebno izpolniti podatke o našem podjetju. Izpolnimo vsa obvezna polja. To so naziv in naslov podjetja, poštna številka, kraj, matična in davčna številka ter obkljukamo, če smo davčni zavezanec. Podatke o svojem podjetju lahko izpolnimo tudi tako, da v polje davčna številka vpišemo davčno številko in kliknemo na lupo. Podatki se vnesejo samodejno. V primeru, da je poslovna enota na drugi lokaciji kot podjetje, označimo polje Podatki poslovne enote se razlikujejo od podatkov podjetja in vpišemo podatke. Da lahko izdajamo račune, je potrebno našo poslovno enoto davčno potrditi. Pomočnik za namestitev nas opozori na vse, kar je potrebno, da lahko poslovno enoto davčno potrdimo. S klikom na lupo se nam odpre pojavno okence, v katerem izberemo digitalno potrdilo in na to vnesemo geslo, ki smo ga prevzeli z digitalnim potrdilom. Digitalno potrdilo vedno vsebuje davčno številko podjetja, s katero smo za njega zaprosili in ima končnico .p12. Ko izberemo digitalno potrdilo, kliknemo OK in vnesemo še geslo. Davčno potrdimo še poslovno enoto. Izberemo, ali je poslovna enota premična ali nepremična. V primeru nepremične enote izpolnimo vse podatke v poslovni enoti. Zaključimo z gumbom Davčno potrdi. V naslednjem koraku izberemo tip blagajne. Tablični računalnik ali telefon z Bluetooth tiskalnikom ali napravo vse v enem Sunmi. Za tiskanje računov iz aplikacije Trompos Android potrebujemo POS tiskalnik. Če želimo povezati POS tiskalnik, moramo v zgornjem skrajnem desnem kotu aplikacije klikniti na ikono tri pike. Izberemo možnost Poveži tiskalnik. Odpre se novo okno izbira tiskalnika. Pri prvi povezavi tiskalnika z Android napravo kliknemo gumb Išči in nato na prikazani Bluetooth printer. Pojavi se nam okno, kjer moramo vpisati geslo. To se pojavi samo ob prvi povezavi s tiskalnikom. Uporabimo geslo 1, 2, 3, 4 ali nič, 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 nič. Ko je tiskalnik že enkrat povezan, ne potrebujemo ponovno vpisovati gesla. POS tiskalnik je uspešno povezan, če nam aplikacija izpiše Povezan na Bluetooth tiskalnik. Do menija dostopamo v zgornjem levem kotu aplikacije. Meni potrebujemo za vnos in urejanje artiklov ter skupin artiklov, za spreminjanje podatkov o podjetju, za vnos in urejanje strank, zaključevanje blagajne in podobno. Modul blagajna uporabljamo za ustvarjanje računa. Modul artikli omogoča urejanje obstoječih artiklov in dodajanje novih artiklov. Modul dokumenti omogoča vpogled v vse izdane račune v izbranem časovnem obdobju ter možnost tornacije dokumentov oziroma računov. Modul možnosti blagajne omogoča zaključevanje blagajne, pregled poslovanja oziroma mesečno poročilo ter dodajanje uporabnikov. V modulu nastavitve urejamo podatke o podjetju. Modul analize je namenjen analiziranju poslovanja našega podjetja po posameznih artiklih, skupinah artiklov uporabniku, tipu artikla, tipu plačila in po davkih za določeno obdobje.
Analizo, ki nas zanima, izberemo tako, da kliknemo na njo. Izbrano analizo lahko izvozimo v PDF in jo pošljemo po e-mailu. V modulu DPR preverjamo davčno nepotrjene račune. Davčno potrjen račun vsebuje EOR in ZOI kodo. V primeru, da tega ne vsebuje, je lahko vzrok v nedelovanju internetne povezave ali poteklim digitalnim potrdilom. V modulu DPR ne sme biti davčno nepotrjenih računov. Modul blagajna je namenjen ustvarjanju računov, dodajanju strank, vnosu opombe na račun in podobno. Ko želimo stranki izdati račun, najprej izberemo artikle, ki jih želimo obračunati. Artikle izberemo iz nabora naših artiklov. Izberemo jih iz hitrih gumbov ali pa uporabimo iskanje artiklov. Če artikle nabiramo iz hitrih gumbov preko skupin, se enostavno postavimo na skupino, v kateri je želeni artikel, ga poiščemo in za enim klikom dodamo na račun. Če artikla ne najdemo preko hitrih gumbov, ga lahko tudi poiščemo. Za iskanje artiklov uporabimo ikono povečevalno steklo, ki se nahaja na vrhu aplikacije. Vpišemo iskalni niz in pritisnemo OK. Ko najdemo artikel, izberemo pravega in ga za enim klikom dodamo na račun. Če želimo na pozicijah računa karkoli spremeniti, se preprosto dotaknemo izbrane pozicije in odpre se novo okno urejanje pozicije. Če želimo povečati ali zmanjšati količino izbrane pozicije, lahko večkrat pritisnemo na isti gumb artikla. Lahko pa se postavimo na izbrano pozicijo in znakoma plus in minus nastavimo želeno količino. Na že izbranem artiklu lahko količino višamo s pomikom na desno, zmanjšamo pa s pomikom na levo. Če želimo spremeniti ceno pozicije samo na določenem računu, se postavimo na izbrano pozicijo in v polju Cena za DDV vpišemo želeno ceno. Če želimo na določeno pozicijo dodati popust, se postavimo na želeno pozicijo. Odpre se okno Urejanje pozicije. V polje Popust vnesemo vrednost popusta v procentih. Če želimo spremeniti naziv pozicije samo na določenem računu, se postavimo na izbrano pozicijo in v polju Naziv vpišemo želen naziv. Če na račun pomotoma dodamo določeno pozicijo ali pa se stranka odloči, da je ne vzame, se postavimo na njo. Izberemo gumb Zbriši pozicijo in pozicija bo izbrisena iz računa. Preprosto pa jo lahko izbrišemo s pomikom na levo. Ko na račun vnesemo vse artikle in jih ustrezno uredimo, se lotimo zaključka računa. Račun zaključimo z enim izmed načinov plačil. Gumbi za zaključevanje računa so v spodnjem levem kotu ekrana. Gotovina je gumb za zaključevanje računa v primeru, da stranka plača za gotovino, ki je večja od zneska računa. Vnesemo prejeti znesek denarja in program izpiše, koliko denarja je potrebno vrniti nazaj stranki. Gotovina točno je gumb za zaključevanje računa, če stranka plača z gotovino točno kot je znesek računa. V tem primeru nam prejetega zneska ni treba opisati, program pa ne spiše vračila za stranko, ampak takoj natisne račun. Načini plačila je gumb za zaključevanje računa, v katerem so vsa možna plačilna sredstva. Možno je navezati POS terminal za kartično plačevanje in kombinirati več načinov plačil. Original račun je račun, na katerem so podatki o stranki. Pri ustvarjanju originala računa vrstni red dodajanja stranke in poziciji ni pomemben. Tako lahko najprej dodamo pozicije na račun in na to stranko ali pa obratno. Če želimo izdati original račun, moramo najprej dodati stranko, za katero bomo izdali original račun. Stranko vnesemo na glavnem ekranu, kjer pritisnemo gumb Stranka. Odpre se novo okno, kjer lahko izberemo obstoječo stranko ali pa dodamo novo. Če želimo na original račun dodati obstoječo stranko, le to poiščemo, se postavimo na njo in izberemo gumb Izberi stranko. Če želimo dodati novo stranko, izberemo gumb Dodaj stranko. Izpolnimo vse podatke o stranki. Če želimo spremembo shraniti, pritisnemo gumb Shrani. Če želimo spremembo zavreči, pritisnemo gumb Prikliči. Novo stranko lahko dodamo tudi tako, da vnesemo samo davčno številko in kliknemo lupo. Podatki se vnesejo samodejno. Original račun zaključimo z gotovino ali drugim načinom plačila.